Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sem večkrat falirani študent. Kim Kardashian zavezana v kadi plavala kravl. Študentje si želijo kondome z okusom vina. Poletje, prosim te, vrni se nazaj. V Parizu, drugem najlepšem mestu na svetu, takoj za Zokijevim peskovnikom, so lopovi oropali Kim Kardashian. Udrli so v njen hotelski apartma, ukradli za 10 milijonov evrov nakita, Kim pa zvezali in zalepili usta in jo dali v kad. Velikoguza Kim Kardashian je že napovedala tožbo proti hotelu in že zahteva odškodnino, ker zavezana v kadi celih 27 minut ni mogla posneti selfija. V Sloveniji se bo te dni povečala prodaja testov nosečnosti. Začelo se študentsko leto. Na začetku tega je Inštitut za cuzanje državnega denarja med študenti naredil anketo o jutranjih navadah. Podatki kažejo, da 10% študentk zjutraj najprej pogleda Facebook, 10% študentk jih najprej spije kavo, 80% pa najprej poišče gate, se obleče in gre domov streznit. Vremenoslavci za prihajajoče jutra napovedujejo majhne lulčke in nabrekle bradavičke. Mrzlo bo k pes. Čez dan pa se bo otoplilo, a temperature naj ne bi presegale Mirelinega IQ-ja. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.